Gospod Janez Polajner, dober dan. Dobar dan. Tako silovite poplave in to poleti, kot smo videli in doživeli v zadnjih dneh. Bi, ko ste recimo začenjali kariero hidrologa na Agenciji za okolje, verjeli, da se lahko kaj takega zgodi? Ja, ravno takrat enkrat sem začenjal, to je bilo leta 95, leta 90 so že bile te poplave, ki sem jih doživljal na terenu kot še takrat trener kajakaške reprezentance in smo imeli prav tako kot sedaj poplavljene objekte na kajakaški progi v Tacnu, no sedaj je bilo še huje kot leta 90. No, potem pa so že, takoj ko sem nastopil službo, sledile hudourniške poplave na Veluni, zatem leta 98 na Savini in tako naprej do sedaj. Torej, vaša kariera je na nek način kar polna nekih ekstremov. Ja, res je. Zadnja leta se pa soočamo z ekstremnimi dogodki, vedno bolj, bom rekel, na višjem nivoju ali pa bolj močnimi temi ekstremnimi dogodki. Ampak tukaj moramo razumeti, da sta to dva ekstrema, tako suša kot poplave. Tako da. Kaj vse se je v temle obdobju, torej bom rekla, kar pretekli konec tedna, zlasti iz četrtka na petek, poklopilo, da je šlo tako narobe, da se je narava tako razbesnela? Ja, dejansko smo se znašli v neki novi situaciji za naše razmere, namreč mesec julij je bil izredno vodnat, kar naprej smo imeli nevihte z močnimi sunki vetra, tornadi in nalivi in ta konstanten dež, ki je bil bistveno večji od običajnega za mesec julij, je povzročil veliko vodnatost rek, tako da smo imeli v vzhodni Sloveniji celo 3 do 4-krat večjo vodnatost rek, kot je to običajno za mesec julij. Zemljina je bila za ta letni čas neobičajno namočena, torej podobno situacijo smo imeli na tleh in na rekah, kot jo imamo jeseni, recimo oktobra, novembra. Ne? No in seveda, ker smo pa sredi poletja, so nas pa zajele poletno-jesenski tip padavin, ne? Ki nam je prinesel te izdatne nalive v kratkem času. Ne? In ta kombinacija je bila tista, ki je povzročila takšno razdejanje. Pravite, nenavadna situacija, je bilo pričakovano, da bo prišlo do takšnih scenarijev? Pričakovano je bilo, mi smo se že cel teden pripravljali tako na Agenciji za okolje, kot tudi v povezavi z civilno zaščito, sistemom zaščite in reševanja. Pričakovali smo izjemen dogodek, ki je nekaj neobičajnega, zato smo tudi na novinarski konferenci, ki smo imeli v četrtek ob 13:00 popoldne, opozorili na silovito naraščanje rek in pa na poplavljanje na območjih, kjer to ni običajno. Seveda si nismo mogli predstavljati magnitude tega pojava, da bo tako silovit in v katerih dolinah točno se bo zgodil. Magnitudo omenjate, ne? Poglejva torej najprej ta gola izmerjena dejstva, ki jih najverjetneje zdaj že imate. Pretoki rek so bili rekordni, ampak kako zelo? Kje so bila ta odstopanja največja? Te analize kolegi še izdelujejo, namreč vseh podatkov še nimamo, ker je tudi našo mrežo merilnih postaj, ponekod nimamo podatkov. 5 postaj je odneslo, 10 postaj je bilo tako poškodovanih, da z njih nimamo podatkov. Ne? In to poročilo natančno se še pripravlja, ampak po prvih podatkih pa lahko povemo, da je bilo vsaj na 25 merilnih mestih na naših rekah so bili zabeležene rekordne vrednosti pretokov in vodostajev. Ne. Tudi poročila z terena nam govorijo o tem, da so bile maksimalne višine voda ponekod više tudi za meter in več od prejšnje izmerjene najvišje gladine. Tako da na nekaterih delih poreči, to ni bilo povsod, ampak na nekaterih delih poreči pa smo imeli res tako izredne razmere. Ne. O kako katastrofalnih poplavah pa govorimo? Ne? Omenja se 500-letne, 100-letne poplave. Ponekod so nekako govorili iz helikopterja, da je bilo na Koroškem zaznati 1000-letne poplave. Kakšno oceno lahko podate kot hidrolog? Ja, za te ocene povratnih dob je morda res še tudi prezgodaj, to so ocene čez palec, ne? Ampak dejansko, glede na posledice, ki so, bi lahko in tega, kar vemo iz preteklosti, bi lahko rekel, da smo v teh poplavah združili vsaj 3 večje poplave iz prejšnjih obdobij. Recimo poplava v Železnikih leta 2007, veliko poplavo v Ljubljani na Krki leta 2010, in pa poplave na Savini leta 1990. Vsaj te 3 poplave, ki so bile do sedaj veljale kot ene večjih, lahko bi združili v eno. Ne?
In to kaže na magnitudo tega pojava. Ko sem preverjala na Wikipediji, sinoči so nas na seznamu največjih poplav človeštva že uvrstili, torej slovenske so zadnje na seznamu. Upravičeno? Tega seznama sicer ne poznam, zanimivo, morda pa res. V bistvu, zakaj se ni dalo bolj natančno napovedati magnitude tega pojava? Ne? Agencija za okolje je tisti večer oziroma noč še nekako vztrajala pri oranžni stopni alarma, potem zjutraj se je ta obarval že rdeče, ampak ravno v času, ko je bilo poplavljenega že mnogo, mnogo ozemlja. Zakaj je prišlo nekako do zamika pri te stopnji alarma? No, tukaj vas moram popraviti v tem smislu, da je bila rdeča stopna opozorila izdana okoli 2 ure zjutraj. Takrat so se začele dogajati hudourniške poplave v zgornjih delih poreči, no, in to se je potem širilo naprej tekom noči in pa do podneva, tako da glavnina takrat je bilo na začetku dogajanja. No, kar pa je pomembno je to, da smo mi na novinarski konferenci v četrtek ob 13. uri že najavili najverjetnejšo zaostritev iz oranžne v rdečo opozorilo. Zakaj pa nismo šli že takoj v rdečo, pa prav zaradi tega, ker je bilo toliko neznank, na katere enostavno v tem primeru znanost nima odgovora. Torej, modelski rezultati so bili skladni, veste, mi uporabljamo serijo modelskih rezultatov, tako imenovane ansambelske napovedi, in ko veliko večje število teh članov ansambla pokaže podoben rezultat na podobnem območju, takrat smo dovolj sigurni, da lahko razglasimo določeno stopno nevarnosti. Vedno pa nihamo med sigurnostjo oziroma med natančnostjo napovedi in efektom oziroma posledicami, ki bi lahko takšen pojav povzročil na tleh. Ampak vendarle, zdaj le v tem poletnem času imamo že, kar bi lahko rekla, inflacijo rdečih opozorili. Najverjetneje postaja javnost tudi imuna na nje in bo potrebno razmisliti še o kakšnem drugem načinu alarmiranja. Kaj imate v mislih oziroma kaj mislite, da bi še lahko delovalo v trenutnih razmerah? No, ko govorimo, ste porabili izraz alarmiranje, to je drug pojem, alarmirajo lokalne skupnosti z sistemom proženja siren, to ni isto kot opozarjanje. Mi opozarjamo na vremenske in pa hidrološke ekstreme. Res je, to poletje smo imeli že kar nekaj rdečih opozoril. Praksa v Evropi velja, ker smo namreč skupni del sistema, evropskega sistema za opozarjanje, ki opozarja z barvno skalo, da se rdeče opozorilo je res tisto ekstremno in bi ga država uporabila enkrat, morda dvakrat letno, ne več. Pa vendar, letos smo imeli izjemen julij z več rdečimi opozorili ob nevihtah, ki so povzročile v glavnem vetrolome, točo in pa težave z meteorno oziroma padavinsko vodo. No, kako pa ta opozorila dosežejo javnost? Ja, to pa je vprašanje. Namreč strokovne službe, to so tiste, ki morajo odreagirati na terenu takoj, so bile pravočasno obveščene in so razumele naše obvestila, opozorila. Seveda to, kako pa javnost opozarja in preko katerih medijskih kanalov, to je pa vedno vprašanje, ker družba in medijska krajina se spreminjata iz leta v leto. Mlada generacija drugače dojema medijsko krajino kot starejša generacija, naprimer televizija, radio, napram družbenim omrežjem, ne. In to je sigurno naloga, ki jo bomo morali v prihodnje še dodelati. Mislim, da je že v pripravi projekt na to temo, kako naša opozorila dosežejo ciljne skupine in tudi ne nazadnje besednjak opozorila, kako ubesediti določeno stopno nevarnosti. Zdaj, ko gledamo, katere reke so se najbolj razsrdile in tudi razbohotile v svojih strugah, grem za mnoge hudournike, ne, in ti imajo prav specifičen značaj, nekako najtežje predvidljiv. Ne, in Slovenija je zlasti taka država, takšno območje, kjer igrajo hudourniki izjemno pomembno vlogo. Drži, Slovenija, večina Slovenije je hudourniški, ima hudourniški odtok. No, pri hudournikih je pa tako, da je lahko majhna razlika v razdalji,
pomeni veliko razliko v odzivu reke. Ne. Naprimer, poglejmo Gradaščico pa Poljansko Soro. Ne. To sta sosednji poreči in če gre pa pas padavin, naprimer 5 km bolj severno, bo Poljanska Sora tista, ki bo dobila višek padavin in poplave in obratno Gradaščica, no to, kar sta bili obe prizadeti. Ne. Torej, gre za zelo majhne razlike v poti padavinskega sistema, ki lahko na tleh, to se pravi v dolinah, povzroči pa v eni dolini močne poplave, v drugi dolini se pa skoraj nič ne zgodi. In prav zaradi tega je hudourniške poplave najtežje napovedati. Tudi zato, ker so časovno tako ne, kratke, v bistvu imate zelo, zelo malo manevrskega prostora za opozarjanje, preden se dejansko kaj zgodi. Ne? Drži. Hudourniške poplave se zgodijo v minutah, ne v urah, v minutah. Ne. To je čas je 20 minut, pol ure pa imamo že razdiralno moč vode v naseljih lahko. Ne. In kako močno so se modernizirale napovedi oziroma načini pisanja in pridobivanja napovedi v zadnjih letih, recimo rekli ste, da ste že več kot 20 leti na Agenciji za okolje, kako bi lahko rekli, da ste natančnejši, koliko natančnejši ste kot pred dvema desetletjama? Ja, vsekakor smo bolj natančni zlasti za napovedovanje poplav, ki sledijo tem hudourniškim poplavam, torej dolinskih poplavam. Ne. Imamo res sodobna orodja, ki pravzaprav te padavine, ki se zgodijo nad nami, potem odvedajo po rečni strugi navzdol in imamo res za 6 dni vnaprej dovolj natančne napovedi, saj za tip večjih poplav, kot so dolinske poplave, recimo v osrednji Sloveniji, na Savi, pa potem v spodnjih tokovih rek ali pa za kraški tip poplav. Ne. Najtrši orih seveda ostajajo hudourniške poplave v zgornjih delih porečij. Gospod Polajner, ko smo v preteklih dneh opazovali te naše vodotoke, narasle reke, hudournike, lahko rečem tudi iz prve roke, ne, da nas je pogled na nje izjemno presenetil. To besedno nekako ledeno kri sem občutila sama pri sebi, ko sem opazovala to izjemno silo narave, velikanske pretoke in tako naprej. Katera reka pa je vas najbolj morda pretresla oziroma presenetila odziv te reke v zadnjem obdobju? V tej situaciji konkretno Pšata, Kamniška Bistrica. Čeprav smo pričakovali težave na območju med Kranjem in Domžalami, torej na Domžalskem polju, nekaj podobnega, kot je bilo leta 90, pa vendar to je bilo zame osebno, bi rekel, največje presenečenje. Tale del pogovora sva začela z predelnikom nenavaden, tako ste opisali dogajanje pretekli konec tedna oziroma začetek preteklega konca tedna. Zdaj, če rečemo, da bo tega vedno več, ne, da bomo imeli podobnih situacij vedno več oziroma bodo vedno pogostejše, kaj se bo z tega vidika dogajalo z našimi rekami? Če bo do padavine take silovite, kratkotrajne, močne, nepredvidljive, kaj lahko pričakujemo, kakšen značaj bodo dobile naše reke? No, sej, da ne bomo preveč črnogledi, takšni dogodki se bodo pojavljali, pa vendar ne na dnevni bazi, na letni bazi. Vprašanje, kdaj bomo imeli spet takšen dogodek. Da ne? Ampak vsekakor, glede na dejanske razmere, kar se tiče globalnega segrevanja in kar se tiče vpliva klimatskih sprememb na vodni krok v Sloveniji, so takšni dogodki pričakovani tudi v prihodnjih letih. Najverjetneje bodo pogostejši, pa morda tudi bolj siloviti, kot je bil ta. Na eni strani, na drugi strani pa seveda daljša sušna obdobja, tako kakor smo bili priča lansko leto takšnemu ekstremu. Ne. V teh dneh, Janez Polajner, pravite, da ste tudi v teh težkih trenutkih poslušali glasbo in nekaj teh, ki so vam zašle v ušesa, torej pesmi, tudi izbirate za današnjo oddajo Nedeljski gost, katera bo prva? Recimo Soul Rumba od Sony Emoryja. Zakaj? Všeč mi je, on je en vrhunski bobnarjev, tudi predavatelj na univerzi v Atlanti. Všeč mi je ritmična glasba z močno podarjenim ritmim sekcijo. Hidrolog Janez Polajner z Agencije za okolje je današnji nedeljski gost. Ustavila sva se pri pogledu naprej, ki postaja vse bolj realen. Nekako slišimo te zveze, ki niso več samo floskole, ne? Treba se bo navaditi živeti s tem. Kako naj se navadimo? Ne? Zdaj sploh ko opazujemo porušene domove, uničene ceste, porušene mostove. Kako naj se navadimo na neke take napovedi, da morda bo to z vidika nekih takih ekstremnih dogodkov
dogodkov vedno pogostejše. Kajti v igri je naša varnost, ne vem, infrastruktura, naša identiteta, ne nazadnje. Ja, to je odgovor za milijon dolarjev verjetno, ampak vsekakor kaže, da stopamo oziroma smo že stopili v novo realnost, kar se tega tiče. Ne? Torej, takšni dogodki niso več nekaj, ne bodo v prihodnji najverjetneje nekaj zelo ekstremnega, ampak vedno bolj običajno. Ne? In kar se mojega razmišljanja trenutno tiče, pa moram reči, da sem še pod vtisom teh dogodkov, je predvsem ozaveščanje mlade generacije o načinu sobivanja tudi z visokimi vodami. Ne. Na eni strani sušo in pomankanjem vode, na drugi strani preveč vode in škodljivim delovanjem voda. Naša generacija je, kjer je, ampak na mladi generaciji je čas, da mlada generacija pravzaprav ponotrani takšen način razmišljanja, da se lahko tudi v njihovi okolici enkrat ali večkrat v njihovem življenju dogodijo takšni pojavi in da moramo biti na njih pripravljeni. Podobno kot smo imeli pred desetletji vaje za potres, ko smo v šoli se učili, kako reagirati ob potresu, to je nekaj podobnega. Ne? Mislim, da bi v šolski sistem morali uvesti nekaj podobnega kot za potrese, to se pravi zaveščenost o varnosti pri potresu in o reakcijah, ko se potres zgodi, tudi te osnovne samozaščitne ukrepe ob poplavah. Kajti v kolektivnem spominu nismo najboljši, ne sploh, kar se poplav tiče. Žal je kolektivni spomin, kar se poplav tiče, dokaj šibek. Ne? Dosti hitro pozabimo, dokam so poplave v našem življenjskem obdobju segle, v našem življenju, kaj šele tiste izpred našega življenjskega obdobja. Sami ste po izobrazbi geograf, študijsko ste se usmerili na nek način tudi v urbanizem. Preden so vas poklicale vode, zato morda nekaj vprašanj z tega področja. Zdi se, kot da smo v zadnjih desetletjih izgubili ta celovit pogled na prostor. Ne? V bližini rek se absolutno preveč gradi, v modi je razpršena gradnja, zadnji dogodki bodo zagotovo vplivali na drugačno umeščanje stavb v prostor. Ne? Ampak kje začeti? Ne? Kaj so nekako najhujše napake pri umeščanju, ki jih je odstrla aktualna ujma? Ja, veste, to je plod nekega razvoja družbe v Sloveniji, če začrtamo z deagrarizacijo po drugi svetovni vojni in preseljevanjem ljudi v mesta. Moramo pa tudi vedeti to, ne, da recimo obdobje med obema vojnama po drugi svetovni vojni je bilo v primerjavi z današnjim obdobjem relativno manj namočeno od tega zdaj. Ne. In vedenje, zavedanje o tem, kam voda lahko seže, ni bilo na te ravni. Poleg tega so bili v družbi takrat drugi vzgibi v prejšnji ureditvi razvoja kmetijstva in takrat v tem času se je veliko rečnih strug, ki so do takrat meandrirale, mokrišča so nastajala, izsuševalo. Ne? Ampak ravno mokrišča in meandriranje rek, to so te bi rekel nekako zdaj sodobno rečeno, so naravni pogoja, ne, so tisti elementi, ki do neke mere ščitijo pred poplavami. Ne. Seveda so potem te poplavne ravnice ali pa bivše struge rek, ki so bile kasneje regulirane, nekako stale kot primerno zemljišče za poselitev tako industrijskih, drugih infrastrukturnih objektov in tudi stanovanske gradnje. In žal se zdaj to kaže kot manj primeren ali pa neprimerno tip poselitve. Ne. Ja, to se kaže res na teh lokalnih območjih, a ne, kjer je opazna ta problematična sprega med na eni strani investitorji, ne, na drugi strani lokalnimi oblastmi, ne, ki pač v interesu nekega kapitala, zaslužka, dostikrat podcenjujejo nevarnost, realno nevarnost narave in postavljajo stavbe, podjetja in tako naprej tam, kjer ni to najbolje. Se kot hidrolog ob tem držite za glavo. Ja, včasih se pa res držim za glavo. Ja, včasih so kakšne take poteze manj razumljive. Ne? Seveda se vsi zanašamo na tehniko. No, bomo postavili jez, bomo naredili pilot, bomo utrdili zemljišče, nadvišali za pol metra. V redu, to so tehnični prijemi, s katerimi na kratek rok lahko zavaruješ objekte, ampak ob takih ujmah je pa velja previdnostno načelo in previdnostno načelo se glasi, umaknite se vodi, voda mora imeti svoj prostor, da se ta neškodljivo razlije. To je najboljši pravzaprav recept, da se obvarujemo
najhujšega. To se je pokazalo zlasti ob zdajšnji ujmi, ne? Ko so doline, zlasti oske doline, se izkazale za izrazito preoske, ne? Da v njih pravzaprav ni prostora niti za cesto, kaj šele za bivališča oziroma poslovne objekte. Kje se je to najbolj pokazalo ob zadnji ujmi in kako naj to recimo upoštevamo pri prostorski sanaciji in v novičnem umeščanju v prostor, pri katerih rekah, dolinah? Ja, to bodo pokazale študije. Ne? Težko rečemo, da bi stara naselja iz rečnih dolin, kot so Zgornja Savinjska dolina, pa Mežiška dolina, pa naselje v Poljanski Sori premaknili, zdaj pa ni več varno tam živeti. To je nemogoče, tam so naselja že nekaj stoletij. Ne? Ampak, kot rečeno, nahajamo se v novih razmerah. Ne? Kar bomo delali na novo, to pa je res stvar premisleka. So reke po vaše pri nas preveč ukročene, zauzdane, recimo podrejene in uporabljene le za človekove namene, ne, v posameznih dolinah, krajih, kako jih smatrate? Ne bi rekel. Ko sem potoval po svetu še v prejšnji službi kot trener kajaka na divjih vodah, sem spoznal številne reke, ki so dosti bolj regulirane od naših in moram reči, da je Slovenija, kar se rečnega mreže tiče, ena redkih dežel, ki ima še toliko naravnega toka, toliko naravnih rečnih odsekov. Po drugih državah je tega bistveno manj, tako da glede tega smo lahko kar veseli. Kolikšen delež Slovenije pa je poplavno ogrožene? Mislim, da je, da bom vedel zdaj iz glave, ampak pravzaprav jaz uporabljam nekako to misel, da je ni skoraj, da pedi zemlja v Sloveniji, ki ne bi bila na tak ali drugačen način poplavno ogrožena. Ne? Seveda pa imamo, mislim, da 51 območij posebnega vpliva poplav, tam, kjer smo pač so združene tako naravne danosti poplavljanja z že obstoječo infrastrukturo in pa poselitvijo. Ne? Morda bi bilo v tem primeru, gospod Janez Polajnar, dobro spomniti naše poslušalce, da lahko preverijo naprimer na spletu poplavno ogroženost območij, kjer gradijo, nameravajo graditi, nameravajo kupiti parcelo. To je Atlas okolja, kjer obstaja nekakšna integralna karta poplavne nevarnosti. Kako natančna je, kako zanesljiva se torej lahko na njo zanesemo? Ja, torej v tej aplikaciji si lahko na parcelo natančno ogledamo od svojo parcelo, bodočo parcelo, ki bi jo nekdo želel kupiti in videl, katero območje spada. Lahko spada v območje redkih poplav, pogostih poplav ali pa ni v območju poplav. Ne? Tako da vsak lahko vidi, kje se ta parcela nahaja. Ne? Sem pa prepričan, da se bodo te karte, ki se sicer stalno posodabljajo ob tej ujmi na teh delih, ki so bili sedaj prizadeti, morala dodatno posodobiti. Ravno to sem vas nameravala vprašati, torej tukaj bo tudi veliko dela, ne? Absolutno. Še morda en osnovni ABC za ljudi, ki živijo na območjih, ki utegnejo biti poplavno ogrožena. Torej, kot pravite, imamo tega premalo v kolektivnem in tudi osebnem spominu tega, da se zavedamo neke nevarnosti. Kaj priporočate posameznikom, ki živijo na takšnih območjih? Vsekakor naj se kar se da samozaščitno pripravijo. Torej, ljudje, ki živijo neposredno v rekah in so že imeli izkušnje s poplavami, svoje bivališče naj pripravijo na ta način, da v spodnjih oziroma kletnih prostorih, pritličnih prostorih, da imajo tam samo najnujnejše stvari, ki ne grejo drugam, ki jih ne morajo spravljati tam. Naj imajo pripravljene avtomobile tako, da jih lahko odpeljajo kar se da hitro na više mesta, se pravi na bolj varno lokacijo. Vse vredne predmete v prvo nadstropje oziroma više gor. V pritličju res tiste najnujnejše stvari, kot so, ne vem, kurilnica, ostale zadeve, ki jih ne moreš dati v prvo nadstropje, ampak ostalo pa nič. Ne? In tudi samo oprema hiš v spodnjih prostorih naj bo takšna, da jo voda čim manj prizadane, torej keramika, beton, stvari, katere lahko potem po poplavi speremo in uporabljamo naprej. To je popolnoma v nasprotju s tem, kako se danes gradijo novogradnje, kjer je tisti osnovni bivanski del celica, ne, kjer se največkrat zadržujemo in najdlje časa zadržujemo prav v pritličju. Ja, atrijske hiše so prav gotovo neke vrste prednost, ker imaš stik bivalnega prostora z naravo, z vrtom, kjer je to poplavno ni ogroženo. Super, tudi sam imam takšno hišo, ampak nisem na poplavnem območju. Pa vendar, ljudje, ki živijo v vodah,
ki so že izkusili poplavo, pa mislim, da je prav, da si na tak način organizirajo svoje bivališče, torej da imajo osnovne bivalne prostore le v višjih nadstropjih oziroma v prvem nadstropju ali više. Spet poslušajmo eno po vašem izboru, ta pa je? To pa je že Marekvaj. Že v 90-ih letih sem jih zelo začel poslušati in ena na temo teh razmer, o kateri se danes pogovarjamo, je prav gotovo tovo Planet Earth. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker govori o ranljivosti našega planeta in imamo samo enega. Nedeljski gost danes na valu 202 je hidrolog Janez Polajnar z Agencije za okolje. Zdaj v preteklih dneh, zlasti pa pred dobrim tednom, ste bili medijsko izjemno oblegani. Ne? Pogosto pravijo, kadar se pojavite na televiziji oziroma v medijih, prihajajo slabe novice. Kakšen odnos recimo do medijev in svojega pojavljanja v medijih pa imate vi? Ja, lahko rečem, da so mediji naši prijatelji. A ne? To pomeni, s pomočjo medijev moram res izraziti veliko pohvala vsem medijem, da so korektno poročate o razmerah. To si predstavljam kot nek zvočnik naših misli, torej to, kar mi nekako predvidimo, hočemo sporočiti javnosti in mediji, to zares dobro opravite. In če lahko sam prispevam kaj k temu, sem prav zadovoljen. Vaše življenje z vodo, z divjimi vodami je zanimivo, ker je nekako ste do divjih vod zašli po večjih poteh. Športno, že čisto na začetku pogovora ste omenili, da ste kot športnik in kot trener delovali na divjih vodah, pa tudi kot hidrolog. Kaj vas je potegnilo v ta poklic, torej, da se ukvarjate tudi profesionalno, znanstveno z vodami? Ja, kot kaže, sem že celo življenje nekako povezan z vodo. Ne? Sprva sem študiral na fakulteti za šport kot trener, sem tudi tam potem ta študij končal sporedno, pa še geografijo in urbanizem in enostavno me je voda od nekdaj že, oziroma delovanje na vodi zanimala, tako potem skozi vrhunski šport, kot potem na Agenciji za okolje, v bistvu pravzaprav prišel sem na hidrometeorološki zavod leta 95, takrat se je še tako imenoval. In hidrologija mi je bila blizu že iz tega praktičnega pogleda, ker sem bil vsak dan na vodi, čutil z vodo in nekako sem poznal te oblike vode ali pa tudi različna stanja voda ali pa barva voda, von voda. In to me je vedno zanimalo. Zdaj, ko smo opazovali te podivjane reke, bi se sami kot kanuist in kajakaš spustili po teh hudournikih? Ja, veste kako, zdaj to ne bi bilo pametno. Ne? Smo pa veslali že precej vodnate reke, ne? Tudi zlasti tiste reke, ki so običajno tako vodnate in ne predstavljajo neke nevarnosti. Ja, precej divje reke smo že veslali, ja. Tudi sicer kot hidrolog obiskujete, ne, takole v kanuju oziroma v kajaku naše reke. Kako izgleda to vaše nekako druženje z rekami? Ja, skoraj da na dnevnem nivoju živim blizu Save, tam imam, kot pravim, svoj poligon, da grem včasih tudi proti večeru za pol ure na vodo, samo da nadivjo vodo, da začutim ta ozon, ki prihaja iz brzic in me nekako pomiri, ne. Ljubljana kot glavno mesto naše države, eno redkih glavnih mest, da ima tako lepo vodo, imamo Ljubljanico, mirno vodo na eni strani, Savo na drugi strani, kot res izjemno kuliso in ko veslam ob Savi tukaj med Črnučami in Tacnom, je narava na nekaterih mestih, kot bi bila neokrnjena. Res neverjetna sprostitev praktično sredi mesta. Vajeni smo vas v medijih kot tistega, ki nosi poročila o naših rekah, torej veliko operirate z njihovimi imeni Sava, Drava, Mura, Sotla, Kolpa, Krka in tako naprej. Kakšen odnos pa imate specifično do njih? Recimo imajo te reke za vas posamične značaje, temperamente? Absolutno. Kaj ne izpostavim Sočo, Savo, Bohinko kot tista zame, kar se tiče, bi rekel, kajakaštva in pa
teh vizualnih užitkov, ko si na vodi, neprecenljivih, ne? To se pravi Soča v zgornjem toku, Sava, Bohinjka, potem pa so te bolj počasne reke, kot so Krka, Kolpa, ki ponujajo pa spet drugačna doživetja vode, ne? Bolj si nekako umerjen, bolj čutiš tisto, vonjaš tisto, bi rekel, rastlinje v vodi, povsem drugačen značaj. Jih ločite po vonju? Seveda. Na kakšen način? Ja, to je odvisno od vegetacije v vodi. Ne? Recimo Krka je zelo specifična, ker se pretaka preko Lehnjakovih jezov, tam raste mah in ima eno poseben von, posebno bi rekel, draž. Ne? Vode, ki so v alpskem svetu, so se pretakajo preko apnenc čez te podlage v glavnem. Ne? Imajo spet nek svoj dodaten von, ne? Pa seveda barvo. Ne? Že ko se peljem recimo od doma proti službi, grem čez Savski most. Večinoma se vozim s kolesom. Vsak dan pogledam Savo in po barvi Save nekako vidim, iz katerega dela porečja priteka voda, ali iz Sore ali iz Gorenjske in tako. So za vas reke prijateljice? Absolutno so, absolutno so. Kdaj kakšno rečete tudi takole osebno z njimi? Ja, prav pogovarjam se sicer še ne z rekami, pa vendar sem zelo rad v njihovi družbi. Že dvakrat sem zastrigla z ušesi, ker ste omenili to tudi vašo športno udejstvovanje, profesionalno kariero na rekah oziroma na divjih vodah. Naj poslušalce kar opozorim na dvoje olimpijske igre leta 1992 v Barceloni in pa potem 4 leta pozneje Atlanta, kjer ste bili zraven. Na kakšen način? Ja, bil sem zraven kot trener, no in najbolj sem pa ponosen na uspeh Andraža Vehovarja, ki je v Atlanti osvojil srebrno medaljo. In vi ste bili tam tudi v tej ekipi zraven, ne? Konkretno tam ne, ker ravno takrat sem nastopil službo tukaj, na takratnem hidrometeorološkem zavodu, vendar sva bila na vezi in tisto leto sva sodelovala do teh olimpijskih iger. Ja. Kako ste pospremili ta njegov uspeh, ki ga štejete tudi za svoj profesionalni vrhunec, ne, v karieri? Ja, kar se da, bi rekel, čustveno in zelo sem bil ponosen na njega. Ostaniva še malo pri rekah, gospod Janez Polajnar. Videli smo, sploh zdaj čutimo, ne, tečejo skozi naselja, tečejo mimo domov. Na neki način najbolj nazorno kažejo, kako močno je voda prepletena z nami, ne, kako teče skozi nas. Letos smo vodo še posebej veliko omenjali, tudi zaradi konference Združenih narodov o vodi in pomembne vloge Slovenije na tej konferenci. Naraščajoči vodni problemi v svetu končno recimo odpirajo tudi razpravo o vodi, ki je bila tako zelo, zelo nujno potrebna. Ne? Se strinjate s tem? Absolutno. Voda, če smo včasih gledali na vodo kot neko strateško dobrino tam daleč, v nekje v Sahelu, pa v vzhodnji Aziji oziroma v srednji Aziji, na bolj aridnih območjih, se ta problem vode kot strateške surovine predstavlja počasi vzmerne širine, to se pravi na naše območje. Ne? To pa pomeni, da dejansko bo voda verjetno v prihodnih letih tista dobrina, ki bo bolj zaželena, kot smo bili do zdaj vajeni, saj v teh naših zmernih širinah, če govorimo o Evropi. Namreč ledeniki v Alpah se pospešeno krčijo, kar ni dober znak za pitno vodo vseh nas, ki živimo v vznožju Alp. Ne? Torej se kaže, da bo to dejansko problem naslednje generacije, ne naslednjih, ampak že naslednje generacije, ki se bo soočala z upravljanjem z vodnimi viri. Ponekod bo premalo vode, občasno bo preveč vode, ki bo nekoristno in škodljivo odtekla, in to mislim, da bo eden večjih poudarkov razvoja družbe v prihodnjih desetletjih. Potrebujemo bolj tak integriran pristop pri upravljanju vode, kaj ne? Vsekakor, že meddržavni sporazumi, to se pravi, da vsaka država, ki je na vodni poti neke reke, je usklajena z drugimi državami. Od osnovnih stvari, kot so podatki, kot so umiranje podatkov, do upravljanja z vodami. Tukaj se začne, da so prvič države usklajene med sabo, da ta vodna pot, ki se začne v neki državi in potem prehaja v naslednje države, da je kar najbolj usklajena tako na strokovnem, kot tudi na političnem nivoju z vsemi državami, ki so na vodni poti. Pri tem ne uporabljamo za manj izraza vodni krog. Ne? Ta krog je z namenom krog. Ja, seveda z namenom. Mislim, voda se začne v oceanih, a ne? Ta voda, ki jo mi pijemo. A ne? Vodni krog, seveda, vodni krog nam pomeni stalno izmenjavo
vode med oceani, atmosfero in tlemi, rekami in spet v morje. In ta izmenjava je, kot rečeno, predstavljamo si, ta krog je lahko bolj šibek, kot je bil lansko leto in smo imeli sušo, ali pa bolj močen, kot je letos. Ne? Ko sem se pripravljala na ta intervju, sem našla tudi misel ameriškega ekonomista Eda Barbieja, ki opozarja na ta vodni paradoks, v katerega smo res ujeti. Ne? Voda je nepogrešljivo pomembna za življenje, hkrati pa z njo ravnamo tako malomarno in podcenjujoče, kot da je najbolj pogrešljiva. Ja, v tistih predelih sveta, kjer je voda samoumevna, če pa pogledamo predele sveta, kjer ni voda samoumevna, recimo Izrael, Bližnji vzhod, Sahel, torej na afriškem kontinentu, tam pa vidimo, da so že od nekdaj z vodo ravnali izredno varčno, izredno preračunljivo in vsekakor bomo morali te navade, nekatere od teh navad in seveda tehnologije, ki jih tam že poznajo, uvajati tudi pri nas oziroma v naših območjih, kjer je do sedaj bilo vode vedno dovolj. Ja, ne samo, da naj bi uvedli v šolske sisteme boljše ozaveščanje o pripravljenosti na poplave, ampak najverjetneje tudi večji poudarek na vrednoto vode kot take, ne, ki je seveda izjemno pomembna dobrina, pomembna za življenje, krati pa tako redka in kot vidimo v teh dneh tudi zelo, zelo nepredvidljiva. Ne. Kozarec vode imate pred sabo. Kaj vi vidite v tem kozarcu? Smo v Ljubljani, pijemo vodo iz vodovoda. Lahko si natočimo vodo iz pipe. To je neprecenljivo in morda se tega niti ne zavedamo, na kako dobro smo preskrbljeni z čisto pitno vodo. To je tisto, kar šteje. Zaključiva pa res z eno tako refleksijo tegale obdobja, turbulentnega obdobja, ki je za nami. Kot pravite, vi ste svoje že oddelali, ne? Zdaj ste morda malo, vendarle imate čas za počitek oziroma za refleksijo. Kakšne izkušnje, gospod Janez Polajnar, boste pobrali iz tegale obdobja tistih najbolj turbulentnih dni? Vsekakor izkušnje v tem smislu, da potrjuje naše dosedanje delo v smislu zgodnega opozarjanja, da moramo slediti temu vzorcu, kot ga imamo že nekaj let, to pomeni, da dejansko sledimo in opozorimo na dogodek pred dogodkom, kar se da učinkovito. Seveda pa bomo morali v bodoče dejansko še nadgraditi to naš sistem zgodnega opozarjanja z tem, da bomo videli, kako doseči čim širši krog publike, strokovne službe imamo pokrite, to ni, tukaj ni noben problem, ampak kako doseči prebivalstvo v širšem smislu, da bi pravo čas pripravili vse samozaščitne ukrepe. Ja, vode so torej otekle, zdaj je čas, ja, da dobro in korenito premislimo naše ravnanje z njimi naprej. Hvala lepa vam za tale pogovor. Prosim.